Tamara, kako se ti zdi, da je razvita kultura tatoviranja pri nas? Glede dizajnov, precej slabo zaenkrat, vendar Slovenci se zavedajo, da tetoviranje je ena vrsta umetnosti in vedno več je popraševanja po unikatnih dizajnih in malo več se zdaj izobražujejo glede tega, kaj se tetovira. Dosti je pripomogla ena zelo znana oddaja, ne, ker je bila na HBO-ju, ali ne vem, kje slučajno. In zdaj se dosti sprašuje po portretizmu, velikih dizajnih, po rokavi, hrbti. Ni več tega straha, kaj si bo kdo domislil. In to je zelo pozitivno za nas umetnike, ker mi želimo v to smer izražati. Ni pomembno zdaj velikost, da tudi majhen tatu je lahko zelo lep, vendar kvaliteta tetovaže, ne vem, stil tetovaže, v to smer gremo v pozitivno smer, vendar še vedno je veliko popraševanja po majhnih tetovažah, mičkenih, seveda jih spoštujemo te tetovaže, osebno, umetniška vedika so že nekako klišejske. Ne? Naš challenge je ponavadi zahtevna zadeva tetovaža, da nas v bistvu malo prestraši, ne? Če smo mi to zmožni narediti in v temu je potem tisti zagon, da narediš to perfektno. Ja. A, pa so pri nas zbiratelji? Seveda obstajajo že zbiratelji, zbirajo tetovaže na podlagi znanja tetovarja, ne pa na podlagi cene. In moram priznati, da sem zelo ponosna, ker zmeri več pridobivam od daleč iz Slovenije zbirateljev tetovaž, ker na začetku so bili malo skeptični, niso me poznali, pol pa ko so izdelali prvo tetovažo, so se pa kar naročili za naprej in želijo imeti vrhunske tatuje. Mora, ne da se zdaj hvalim, ampak sem osebno opažam velike izboljšave v mojem stilu, tudi glede tega, da imam zelo dobrega mentorja iz San Francisca, ki me je zelo, če lahko povem, okurcal glede mojega stila in mi je pomagal, samo z dvemi besedami mi je pomagal izboljšati moj stil. In zdaj dosti drugače, z drugače dimenzije gledam moje dizajne in probam se približati kvaliteti svetovni, kar sem že na evropskem nivoju dosegla, vendar kot umetnik se nikoli ne počutim, da sem dosegla mojega vrha in dosti krat, mogoče en tatu na 50 mi je drugo je kosi, ne? In rečem, da imam že ljudi, ki izbirajo moje tatuje in sem zelo ponosna na to. Kamera, hvala. Hvala vam, ki ste me intervjuvali.